Lepo pozdravljeni in dobrodošli na našem kanalu Spomnim se. Ali ste se kdaj znašli v situaciji, ko ste mimogrede želeli preveriti spomin vašega ljubljenega? In recimo to ste naredili na način, da ste vzeli na fotografijo in vprašali, kdo je to? A se spomniš, kdo je to? Seveda, vi ste bili dobronamerni, nič slabega niste želeli. Tudi jaz sem se znašla že v tej situaciji. Ampak s tem ne naredimo nič dobrega, ampak ravno nasprotno. Fotografije imajo posebno moč. Pri demenci so deli spomina zabrisani, a dolgoročni spomin pogosto ostane dlje časa ohranjen. To pomeni, da se oseba lahko še vedno spomni poroke, mladosti, družinskih izletov, čeprav ne prepozna današnjega dne. In ravno zato je gledanje fotoalbuma lahko aktivnost, ki pomaga. Ampak samo, če ga uporabimo na pravi način. Ko govorimo o preverjanju spomina, to izgleda nekako na ta način. Odpremo album s slikami in naletimo na sliko strica Jožeta. Mama sedi poleg mene in jo vprašam, kdo je to, mama? Mama ne odgovori. Daj no, spomni se, mama, kdo je to? Ni odgovora. Še enkrat poskusi. Bila sva pri njemu na poroki. Ne spomne se. In že mi malo postanemo nestrpni, ker mama se res dejansko ne spomni. In sedaj pojdimo v čevlje osebe z demenco. Jaz slišim, da me nekdo sprašuje, kdo je to. Jaz tudi slišim, kako ne veš, kdo je to. In vem in zavedam se, da bi mogoče morala vedeti oziroma, da nekoč sem vedela, kdo je. In čutim poraz. In čutim, da spet ne vem. In dobim potrditev, da pozabljam. In poglejmo še, kaj se dogaja v svetu svojca. Pred sabo imam mamo, s katero gledava fotografije. In ja, nič hudega sluteč, vprašam, kdo je to, a se spomniš, kako ne veš? In vidim, da mama ne ve. V resnici čutim stisko, ker me je strah, da bo kmalu prišel tudi čas, da mene ne bo spoznala. In nisem dobro. Kaj pa v resnici kot svojec lahko naredite? Odprete album s starimi fotografijami, pogledate sliko in recite: Lej, mama, to je Jože. Kakšno lepo kapo je imel. On te je imel res rad. Tukaj smo bili na morju. Lepo je bilo. In počakate, mogoče se pa mama spomne lepih trenutkov z morja. Fotografije odklenajo dolgoročni spomin. To je tisti del, ki je pri demenci pogosto še živ. A če želimo, da ta trenutek nekaj pomeni, ne preverjajmo spomina. Kaj lahko naredimo mi? Vedno govorite kratke stavke. Če oseba z demenco ne želi sodelovati, jo enostavno ne silimo. Usedite se poleg osebe z demenco. Pripovedujte. In kar je zelo pomembno, pustite prostor za tišino. Mogoče se ravno v tem trenutku oseba spomni, kaj se je dogajalo, in vam ona začne pripovedovati o tem dogodku. Če je oseba z demenco utrujena, prekinemo aktivnost, vedno. In vedno upoštevamo 5 pravil komunikacije. Danes ste spoznali, da je gledanje fotografij prav zares lahko čudovita aktivnost, ampak samo v primeru, če ne preverjamo spomina. Saj veste, pri osebi z demenco nikoli ne iščemo pravih odgovorov, dovolj je, da jih poznamo mi. Naslednjič vas čaka tema, zakaj dnevna rutina prinaša mir v naše domove in zakaj je predvidljivost tako zelo pomembna za osebe z demenco. In vsi tisti, ki nimate še mojega priročnika, ne čakajte. Pojdite na mojo spletno stran in ga prenesite. Saj veste, spomnim se na tiste, ki so pozabili, in spomnim se tudi na vas, ki ne morete pozabiti.